tako, da se nam posrava. Če mu človek hrbal, ne mohne. Samo WC tam ima. Kakšen ga pa imaš? A WC je ali šal? Ja, tu moraš pazi, zdaj pa malo pazi, kam ješ poslal, ne? Imaš, imaš. Kam rekla, kurac, on se nekaj tam uštaj gre, ne? Ni, je školjka, imaš gumbek. Pa ni papirja, pa je umazan, bom začela. Alternativni klub, leta 92, ko smo na stojitvi.